Jaz sem Tomaž Zrateč, rojen sem 16. maja leta 1925, pri nas pri hiši pravi Privana. Bili smo štirje otroci, tri bratje, fantje, pa ena sestra. No, tri bratje, dva brata še moja, pa ena sestra. Bili smo vsi v neki hiši, Privan, kot sem že povedal, Privan se imenujemo. Najbolj nastradal sem jaz v življenju od teh naših štirih otrok. Jaz sem najstarejši, komaj sem začakal, rekel, 12 let, prišel sem iz šole opolne, popolne sem mu že krave pa znat, na mestu učenja. Zaradi tega si človek že prekrajšan še ni učil. Moja mama je v ime Uršula. Dekliški me je imel Mežikov, je bil od nas tretja hiša, od naše hiše. Oče bil pa Ivanov. Oče bil rojen en 1888. To sta že oba pokojna. Mama je bila rojena pokojna. En 1893, oba rojena v Rateljah. Tako da sta imela kmetija in še tudi moja pokojna teta je pomagala kmetije tudi naprej peljati. Ja, pravzaprav moja dva brata pri hiši nista dosti pomagala. Sta šla po učiti, sta šolo naredila, sta šla na učilnice se učiti. Ključavničarja oba brata sta se naučila. Sestra se pa nič ni učila. Ona je pa breku pri hiši bolj trekljalca, ja, no, breku. Pa navaj, ženske so bolj trekljali punce, ne? Ja. In poj ona je imel pa tle enega fanta Mizarja, je bila stara 16 let, je imel že otroka, fantka. Je vor pa nas imela v hiši noči. In tisti fantek, ne vem, koliko je bil star, ne morem vam povedati točno, še zdaj ga vidim, ki je pri peč ležal v tistej garklicu, ne, in z njo se je pretekla dve, ena kaplja, dve krvi in fantek je zaspal. Umrl. Ko je umrl. Mi smo imeli včasih tudi po 10 živine, 4 krave, 2 telic, pa je dva majhna še, ne? 20 ovc, konja. Ja. Spomlad treba je bil krompir saditi. Janez se mogel jaz krompir saditi. Drug niso pomagali, krompir saditi so bili še manjši. Pa tu starejši niso bili, da bi kaj pomagali, ne? Oni so bili na sebe gledali. Se bi malo odrastla, brat je tle, začel hišo delati, tle sosedom. Jaz sem mu vse pomagal, ne, kar sem mogel. Les sem mu nasekal. Kopali smo, zidali smo tu bajto, tako naprej. Poj je brat, oče pa, pravzaprav sem jaz, oče meni dal na parcela gor, jaz sem gor nekaj lesa posekal, jaz sem dobil blik za služe, sem mu avstraj hodil delat tudi. Tako, svota nedelja, pa v Italijo hodil. Jaz sem nare zaslužil še pa še. Jaz sem mu pridno žakar. In poj smo kupili eno hišo tam, konc vasi, in mama prav, jaz sem pa rekel, jaz imam keš v ta hišo, mama pa prav ne, v ta hišo morajo, je ta mlajši brat, ti pa doma stan. No, jaz sem doma stal, brat je šel v svojo hišo, brat tudi v svojo hišo, sestra pa tudi se porašiva tle pod cirkvijo, ki je mizar, ni več mizar, še dela, ker ne vem. No, zdaj sestra je stara tudi 89 let. Poleti nič ni bilo časa dosti, smo morali kar na polja pa grabiti, sinu spravljati. Pole jesen ni bilo toliko dela, je pa tudi oče rekel, greva v drevo s konjem. Malo sem že pomagal žaga vleči, ročna žaga, pa naložba so, da mu pripeljava, žaga v ročno, da vrišim drevo. Drugi obed ni pomagal, samo jaz. Edini.
Pozim, v šolo, poj, popovne, pa če smo prilika, da se umal smučati, na skakalnici smo skakali, pa smo skakali na skakalnici. Popovne pa so tudi štavali živino futrati, zvečer. Še otrok, nisem star 16 let, sem že kravi muzel. Mama je pa tudi izčrpana, štiri otroke je imela tudi, ne. Je imel kuharija, pa moja mama je vse sama zaštrikala, jopci sama zaštrikala, no, štumfe, no, rad, štumfe sama zaštrikala. Teta moja, pokojna, je pa žoke nam naredila. Žoke te mama je zaštrikala, takole visoke, takrat ni štumfe. Teta je pa poj obšivala. Svinjska koža smo dali v Devo, v Kranjska Gora, in potem smo dobili tista koža in je potem tista koža prašiča obšila tiste žoke. To se prav šo, smo rekli žoke. Žoka. Štiri razrede do 8. leta, a no 10. leta je bila učiteljica na nas, naprej od 4. do 8. leta je upa učitelj. Biti in cepi. No, on je bil zelo strog, veste. Enkrat je nas preklemen namahal. Nas je peljal v Tamar, ne, v Planico na izlet. Vsak leta je v tisto izlet smo šli. Ne vem, mi je trost, smo se pa kar pogubili od njega stran in smo šli gor v gorovje, pa Edelweiss smo šli trgati. To je bil septembra meseca, so že lepe rožice gor. Kaj pa mislite, on je upal v skrbih, kam smo mi šli, v gore, eden se ubije, ono dogovarja. Prijema dol nazaj, s tistim planinkam, prav ponosno, ne, je pa nas poklical, vseh sep, a sprl v drvarno za tiste vrata, ki so bili zlajšta, pa nas not zaprl v drvarnica. In po je pa naročil kosilo, sem pa prinesla miza pri ta drvarnica, ki je skozi vidno, on je lepo jedel, ne, mi pa v njega gledali, prevlačili. Po je pa, on se je najedel, po je pa ne vem, kjer je bil, en mralček je pa vrata sprav, pa vsa se je vun potegnil, pri durah, pa je te namlatil. Čist pravil ne imel, nič nisem proti njemu. Mi smo napaka naredili, otroci bi ne smeli narediti to. Ja. V redu, potem smo šli pa ven, on je šel, mi smo peš s Tamarja, pa v šolo, potem pa nas postavil v razred, govoril tist po desne, pa v vrst, kar je v nas sem par lumpov, v domačem rečen, vzel takle ravnina na števokle, pa smo odkoli naprej, pa si fasal. No. In potem, to je bil septembra meseca, ja, ki je v koncu šole. Takole smo ga mi, po neumnost, smo jih fasali, no. Danes se nič spoštuje, nič več. Mi smo bili stara mama, mi smo stara mama bolj spoštovali, takor je svoje starše. To ni bil dnev, da je šel moj stari mali možno na kuhnjo, vse bo stara že 85 let, je bo še in še malo hodil sem pa kaj. Tako smo jaz spoštovali samo mama, mama. Danes tega ni več v naši vas. Bo voda ti rekel vi, a ti, ena hiša, ki se je tle ena poročiva z Jesenic, v bivši Jugoslaviji, oni so rekli staršem ti, drugače pa vsi vi, da ti rekel vi, bo hvala. Drugače je spoštovanje. Ne, za zadovoljstvo je bil, veste. Z malenkost, to ni bil, bi rekel, hrana, domača hrana. Nič razkošno nismo živeli. Kje pa smo dinili, da si kupil čokolado ali pa bombone? Kdaj pa zdaj bil to? Za mrklavža, dva jabolka, pa kaj drugega. Nič ni bil take sladkarije. Pri vajtah ni bil denarja na kmetijah. To so bili samo stroški, davke v prav primeru šulih, ne. Potem pa treba smo tudi koštali, ne, treba nekaj obleke kupiti. Ja.
Kako ste bili pa oblečeni, recimo kot otroci, kot šovari? To je Ja, no, gotovo nekaj v šoli smo normalnega. bili oblečeni. Tudi mame, tudi doma so napravili take hlače polet iz rasa, hladni hlače. Pa mama jopce samo zaštrikava, rokavice samo zaštrikava, kapa samo za pozimi zaštrikava. Ja, drug, trajca samo kup, ne, pa spodnje hlače. Košte bo najbolj, pri nas jutraj, pa na vas zjutraj žgance, pa mleko ali pa kafe. Vmes te mama skuhava, pa zavijeva za cvirk, zasekam se, raztopiva, pa zavijeva. Pa ne da bi jav vsakem posebej, vse ona škrela, ne. Pa vsakem v svoje šalice je naliva kafe ali pa mleka, pol sva pa jedla. Pa nič ni ostal v škrelu, smo vse do konca pobrali. Vse do konca. Nič ni šlo. Pa smo bili, bi rekel, ne bomo stran vrgli, imamo prašiče pa kure. Ne, smo vse pojedli. Opoldne pa tudi, malce pa tudi ni bilo. Poleti bo malce, še so bili kakšnih kost pomagali, pa tam je moralo biti malce. Doma pa ni bilo malce, nič. Ja. Zjutraj smo se najedli, poj. Pol pa na polje pa levat. Za južine je bil pa velike tudi kakšen ješprenj z domačim mesom smo imeli tudi s prašičem. Pa še ovce smo tudi zaklali, mi jeseni. Vse smo zaklali. No, pol smo mame pa tiste ovce lepo na razen razsekava ali pa voča. Pa vso sadjali v kakšen sod lesen. Da solil, potem smo jih pa dejali v črnih kuhinjah kadit. Da smo imeli meso ovči, a da vrt meso smo imeli pa prašičev, poleti tudi. Nismo dosti kupovali, mogoče kakšno nedeljo, če bo kakšen praznik, je mama kupila pri mesarju kilo mesa, da smo malo boljši meso, bi rekel, ali najboljši, malo spremembe smo imeli poleti. Pa čompov župa, ja. Pole jesen smo pa čompe pa kapali. To je pa skoraj celo zima, dva meseca skozi, na mis čompe, pa sirkava župa. Pa smo jedli. Mama je dejala tam na mizo čompe, sami smo jih pol odupili, pa vso pa makvali, pa tisto, koliko smo pol jedli. Ja, tako je bilo življenje. Pole smo pa enkrat zaklali prašiče, mi smo imeli skupaj dva prašiča smo klali, pa prašiča. In pole je pa godlja, pa krvave kobasi smo jedli. Ampak tudi, doprav, ni bil pa privržav, kaj stav, smo vse pojedli. Mama ni kaj dejala, moraš parati tudi za drug mesec pa tako naprej, no. Ne tako danes. Na praznik je pa tudi mama spekla kakšna od ovce, kakšne stegne spekla tam. Smo pol imeli enkrat špor, ker smo naredili v kuhinji. Prej pa mama črna kuhinja imela v kraju. Pol smo pa naredili v ne sobo, no, v ne kamre špor, tam je pa že pa je bolj šlo, je pa že protror, ne. Mama je spekla notri vror stegna ali pa pleče od ovce, pa smo jedli. Pa krompir ali pa čompe zgreva na zasik. Mama je spekla včeraj za praznik te potice. Te pa, ta navada je pa včeraj, te bo navada. Saj prej pa nikoli imeli nismo. Samo na smenj, se pa nas pravi oktobra, ki je v smenj. Takrat je mama malo bolj naredila južna, pa na božič, pa na novo leto, no. Da smo malo boljše pojedli. Star sem 14 let, se živ nas fantje pa vzeli tlele, se nas peljali v Filah, zraven Filah je bila vasica, tam smo mi imeli, se nas imeli tukaj, skratimo že Nemčije, ja, se nas tam vežbali že kot otroke, 14 let stare. Vrstke jezera smo bili tam. 14 dni se nas tam imeli, potem pa nam
nas da mu pasoval, no. No, pojst. Je bil to še širne z nekaj ta trok, tam v tuvem kraju. No, poj se nas spustila, jaz sem poj, da ma devo, nisi šel kamor v službo, kamor, da ma sem pa mahal starešen, fest sem mogel devet. Star sem 17 let, ne samo jaz, vas 31 fantov iz Rateč, smo mogli jeti pa v nemško vojsko, se nas mobilizirala. Te v februarja, 18. februarja leta 43, je bil precej snega. Obenje v Eze ni bil pri nas partizanem, da ni bil kaj slišati, ne v vas, da v kakšen ga uro, da so partizan pri nas v Sloveniji že. In se nas peljali 18. februarja leta 43 v Avstrijo. St. Johann mesta, zdravni v Palor, Arbeidienst, od tega mesta stran 3 km, se pa imel Oberstdorf, se imenoval ta vas. In poj so nas tam 3 mesece zelo strogo imeli. Skoraj bi rekel, da ne moreš premagati, pa smo premagali, to je bila grozna disciplina. Po 3 mesecih zjutraj so nas zbudili iz tistih barak, preuzmatrane, je pa že vojska čakala na tem placu, nemška vojska je čakala nas. Z vseh krajev so prišli najprej tisti oficiri, kam so nas vdelali, eni so šli v München, eni so šli v drug mesta. Nas so peljali, 5 fantov v München so nas peljali, po 3 mesecih. In tam v München smo bili mogoče samo 14 dni, v tem mestu not, prišla komanda spet zjutraj, spet vsa oprema, smo šli na postaje, so nas peljali v Francijo. Ta mesta se je pa imenoval Héricourt v Franciji. In tam je pa huda spet vežba, 3 mesece huda disciplina, huda, huda. Obenega spanja pravega, nič. Vsaka noč aeroplan prišli amerikanski preko tega mesta, so šli v Nemčijo gor bombardirati tudi, no. Amerikanci so prišli čez morje. No, tam pa ta disciplina, 3 mesece, huda disciplina, vežbanja. So spet nas en jutro pobrali, pa spet peljali na postaje, smo šli v južno Francijo, so nas peljali. V Chambéry mesto, Grenoble, če si slišal. No, vidite, tam drama. To je v srednja Francija. Dobro, pridemo mi kaj, da ona kar naenkrat v mest ropotajo strojnice, puške, tam ven z mesta, artilerija sekava, kanone, ne, so streljali, kaj je zdaj. Vsa naša kompanija, je bilo 220 mož v te kasarne naše, hitro skup, smo dobili vsak 2 granate ročne, 200 patronov municije, puško, ja, vse smo operajt, stroj in Italija kapitulirala 8. septembra, Italija. In smo pa mi po mestih hodili pa iskati tih Italijane. No, kjer ga ni več, vsi so pobegnili, Italijan. Samo 2 fanta sta pa še v not, v hlebe, Muli pucava, 2 vojaka smo dol bili. No, poj tega konc, še ne 2 dni smo prišli po italijanski meji, nekaj smo peš kadili, nekaj smo se vozili s tistim kamion, poj se je pa pomirilo. Pridemo nazaj, pridemo v kasarno, še enkrat, vse preiskali, vsa kasarna, vse sobe, vse. Poj se pa spraja na vrata konc tega hodnika, no pa kraja. Arliš, tam pa sami štrumenti, vojaška muska, ne. Ja, je pa tam major, ako je bil, je rekel, zdaj pa če kakšen zna od teh štrumentov igrati, lahko vzame. Jaz ne znam nič, jaz ne vam vzem, kaj, meni če nuca. Je bil pa en kerc s Kranja, ko še sloba pošel v frontu kup s kerčem. Je, on je pa znal harmoniko, je pa ta, si je rekel, da mora zaigrati s harmoniko. Je pa lepo zaigral,
in harmonika v kasarno nesel. No. Poj decembra meseca, pred božičem, smo pa mi iz Francije še nazaj, pa v München spet. Harmonika nesel v sabo v München, on je sporočil staršem v Kranj, a takrat ni bil take veze, te bo najbrž pisal dol, mame pisal pa očetu, sta prišla pa harmonika v München, ste dam nesla. Če bo jaz kaj znal igrat, kar bi hotel, vse, samo znat si mogo. No, pa s fronta poj pa veva. Tako je bilo. Ja, nazaj v München. In poj smo mi pa v Münchenu bili mi. A ne dva, tri dni. Pa marš komponija, tam smo je bil tok, a ne robe za fronta. Da se je komaj nesel. To je bil dve oblek, pa je bo zinsko obleka bilo. Zaraz noga, če bo tam v Rusiji snih, da se bil. Bo vse v belim oblekih, ne, da se Rus videl, da se vojakov. Da se, ja, kaj. No, in poj, januarja, mislim, na tretjega, štrtega, sem se pa že znajdel na ruske fronte. Se pa nas direkt peljal z Minhna, pa na postaja, pa na vlah, pa v Ukrajino. To se pravi štrtka, pa noče v ofenzivo, so tisti fanti tam bili vzdaga vsi prestrašen. Grem kek enem fantu, ja prav, kje je doma, sem rekel Zratič, sem rekel, kje pa si doma, je rekel, sem pa doma Stržiča. Rekl, včera je bil eden Zratič in stojil vsi ujet, pa noč sa Rus naredila ofenzivo in se zajel tukle fantov in te vaš rojak, Francel Kajžer, ki se je pisal, se ga Rus ujel, ne. Ja. No. In pole, to je menil naprej in sem bil tam v front 7 mesecev. Ukrajina smo vse prehodili. K nogam, Belarus je vsak nogam prehodil in pole smo prišli v Besarabijo, to, viste, kaj je ta državca Besarabija? Od Romunije, med Ukrajina, Besarabija. Ja. In nas ta Rus znal skuz 7 mesecev, kde bo kar nazaj, skuz ofenzivo, mi smo bežali pa na vse konci kraje, neki se jih pojeli. In jaz sem še zmeraj sreča, da sem ušel Rusom, da smo všli, ne. Tam bili, se bi kaj naš močne še. En dan pa tudi se Rus napadla in mi smo prišli vojak peš. Za nas se pa prišli nemški oficiri, jahalna ekipa je bila, to so pač konje bili tam tudi v Rusiji, ne, to so oficiri. In so konje pustili. Na enem mestu, zada so pa že prišli avtomobil, s prikolicem pa na ketnah so bi tam. Prede dva kolesa, zada pa konseničarja, tam, ki bo tak mojata. Ja, tam se ustavijo tisti oficiri, s konje dol, or na avto so skočili, pa z avtom so ušli, konje pa tam pustili. Mi pa vojah, tisti, ki znal, ki mu konje doma, jaz mu krajšen, no, sem konja prijel, lepo za vuzda, sem rekel, da sem za tem obciren šul, bomo šli za avtomobilem, da bomo prišli, ven, da bomo Rusom ušli še. Jaz skupaj gor na konja so sedem, tle sem pa, a ne flaša še, notri, a sem v voda, koga sem tle na tako, čutrce se rekla nec. Her duš, za 5 minut, pogledam, kaj v naravo, nekaj bo smrekt, nekaj še bo samarjev, nekaj poj. Tanki proti nam so šli. 4-3-tonski tanki so proti nam šli, sem rekel, hvala Bogu, spet bo nas nemška vojska, bo nas spet rešila. Da ima, her, kaj už na 50 metrov, so tisti tank prišli proti nam, pokrov so se pa odpirali ruska vojska. O, še danes srci zastaja. Poj vojak so on skakali tu tistega tanka in skoraj v vsakem tanku je bila napunca notri.
te bo bolničarka pa mojem. Ja. No, pa je pa proti meni prišel, tak majhen pova, rumene vase, je pa zagrabil tista čutrca, ne flaša, in je pa gor pa kolen tako udaril, da sem manj čez krvljo pošel. Gor mi je udaril. No, pa se pa nas spustil. Pa se pa nas naprej gnali pa v Bukareštu mesta. Tam se pa nas not zaprl, ona lesena baraka, kako je bilo to. Pa se pa dejal, dve barake bo precej dolgo, vjetnika pa tudi nas cel reč, ne. Se pa vse vjetnike von konc prin, da smo molili. Pa se pa dejal, dve miske, takole. Pa tokle praznije, ne, vmes. Pa smo ga pa ti, do golga se zaslič, pa takole cunje nest. Tle je eden prišlatal, to. Če je čez takole držal ram, smo ga vzdigen, ta nič kakšna ura, ki je skru noter, le. Ne so ura tle, a z rokom je kar strgal ura dol. No, vse pregledal, še imamo lesenjinsko vas, imamo vse, še tako na glavo ti udaril, da not nič kaj skru, le. Kakšna rinka, če so uporečen, ura, lariju, da so vse pobrali, da kar si imel, vso obleka so pustili. Še to so rekli, če smo dobre čevlje, smo mogli zazit čevlje, pa da je vajak pojnal Rus te čevlje, a ne stare. Pol so pa nas tam melen dan v tiste barak, brez hrane. En jutro so pa nas z barake ven, so pa nam dal tople kruha, pa not malo skute, še zdaj vidim, lačni smo bili. Pol pa peš, a ne 14 dni. Do Besarabije smo mogli iti peš, med potja obene hrane, za 5 dni sploh ne. 2 dni smo jedli, 3 dni smo jedli, travo smo jedli 3 dni, korenje smo kopali za hrano, da smo se preživeli. Drugi dnevi naprej spet so nam dali koruzo v stročju. Je bo še mehka, se te avgust, avgusta ne, bo še mehka, se lahko, ampak kljub tem nič ni ostalo od tistih koruze. Da smo vse pa jedli, tudi storžič, pa tako smo grizu, pa čas, da močno, vse smo pa jedli, no, nič ni ostalo. No, pa so pa nas pripeljali v Besarabijo, v Figi, ja, mesta. Tam so pa nas spet dali v ona stara bajta, ko je bil tam na gimnazijo šova, no, so nas natrpali, brez hrane nas dali. 2, 3 dni brez hrane smo tam živeli, nekaj kruha so pa pripeljali nam, da so nam dali malo kruha pa malo vode. En jutro je pa tudi piščalka sem imeli, smo morali pa vsi ven iz tega poslopja leteti pa na dvorišče, so pa nas postavili v vrsto. Jaz sem v prvi v vrsti tam. In tam pa pride en oficir, pa prav takole meni pokaže. Jaz sem rekel, kaj pa bo zdaj sam proti sebi, a me bojo ustrelili, tam pa vojak stal šnelfajrca, ne, brzostrelka. Pa še pokažem, to, ko postava v vrst enega tle skriv cegasarja, se je pisal. Sem pa še njega, sem rekel, še njega pokličte, še njega. Pa je pa ta vojak pa naj peljal s tistim orožjem od te stran, sem rekel, da je pa najbrž naj ubil, da bi narod videl, da bi naj pobil. Je pa naj peljal na vlak, na postaja, tam je bil pa en vagon, notri pa štiri belgijski konji, ta težki, po 600 kil. Je pa nama pokazal jak, tisti za napajalniki, za konje, tle je pa žaklja ovsa, pa žaklja koruze. Ne, o ti. Po uri za nama pridejo civa vojska, transport se naložilo, pa se nas odpeljalo v Rusijo. In sreča to, mi dva, ta, z Gasarjem z Krušce,
mi dva sva imela hrana zagotovljena, mi dva sva ovsedva od konjev in koruza. In če je slučajno duhu lahk vozil dva dni, vlak je vstal, ta paznik, vojak, in dva sva mu pa tisti vreči za voda ven, pa da sva voda natočila v vreči, pa konjem voda dava v vagon, spet nazaj. No, pridemo v Moskvo, tam se vlak vstal, te dva vagona je potegnil stran od naših vagonov, meni pa tega gasarja pa tu s sabo. In smo peljali konje v Moskvo, čez en most, če zdaj ga vidim, pa v štava smo jih peljali, vojak pa spet nazaj, naj pripeljal. Je pa naj not porinil med gone ujetniki, ki so že umirali. Ja. Spet naprej, dva, tri dni, kaj smo se vozili, ne. Poz večer se je mrak naredil po dveh, treh dneh, brez hrane, nič ni v hrane. Lačni smo, umirali smo, v vagonih not. In večer se je mrak naredil, vlak se vstal, tam naša moč, kaj pa, cel transport ujetnikov, ne. Tam pa vidim, se je vlak vstal, pohna kapusa na postaji. Sem rekel, zdaj pa najbrž to, nas dozmetali, da ima kapus jedla. Nič, zvone vdo, mrak je bil, nič nis videl, kam si stopil pot tamo do logarja, je bo pot slaba, ne. Večer pridemo, kaj v logar, da prv tiste leso. Pa tam pa noč smo ležali tam, kjer bo teden smo ležali, ne. Zjutraj so prišli oficiri, so nas razdelili, jaz sem razdelen takle, malo več čakrtale sova. Je nas not ležal približno 40, tu takle, malo več čakrtale sova. Malo več je bilo. 40 ljudi je nas not ležal. Spodaj, deske, zgoraj pa poj tiste štanga, pa spet deske. Jaz sem zgoraj ležal. Ti so spodaj ležali, fanti, je bojilovca spodaj. Ti so dolgo živeli, jih je bolezni prijel, vlaga pa to. Jaz sem vzgoraj, no, tudi nisem prevrdral. Vlaga je na fanti na spodnje prišla, jaz sem vbrez vlage zgoraj. Zdaj pa noč, smo bili vsi poj, na mehurje bolani, veš, na vodo, še tokrat. Vrat pa niči vprav, vrat je pa nič nisem imel pantov. Si skan sam, kol je premoknil, pa brije gorda, von z bunkarja. Tam je v straniši, klupe na straniši šel. Če skaj šel nazaj, te ni več, si tam okrog padel. No, poj, po zim je bil mraza, nobene kurjavo, obedne obleke, brez kape sem bil v logarju. Brez palovarja, imeli smo pa samo srajca, brez krokljica, te bo ujetnik je bil brez krokljica, samo takli krokljica. Pa hlače teh smo še pa čivlje, pa nogovice še z vojske on. Tam čist da bi obene stvari, tam smo reviš. In poj so pa kopali en, tam so kopali elektrarno, recimo tle v Beli peč, tle v Panjezero velik, so pa kopali, stroj so kopali, en dotok, ne, ena struga, se stroj kopali ven tista struga in so metali tista material v pešenke, ali v pešenke. Mi v jetni smo pa hoj poj planirali z lopatom, ravnalno, planirali, tako bi rekli. Velikrat sem padel, je bo pa taka ilovca, veste, da se kar lopate prijel, zdi dobro, a z lopata ni išel materijal, z vsem skup padel v tist vata, spadel, spet mokro. Ja, pa nič, zvečer mokro smo prišli, četrič padel, a šel pa večerje, za večerje pa samo krom čompova voda, malo čompo mes pa voda, se nam dali še pole zvečer.
Pa šel pa v Zemljanka leč, mokr, pa noč je pa šuš, zjutraj se pa super suhne. Šivlje pa nisem mogel do odjata, se zmrznila. Sem mogel šivlje na novah pa se šit čez noč. No, poj, sem v tam 15 mesecev v logarja, en jutra, jel pa eden jel pa tle, da ima izdavč Vencli Frilih. Štije smo bili Slovenc v Kaptem. Eden Lotrič iz Škofje Loke, eden pa z Bohinja, z Tudora, Kovačič Frant, Kovačič Francl, pa jaz Cuznar Jane, smo bili štiri. Smo se zastopili. Te dva sta zbolevo, Lotrič je zbolel, za tifusom pa Francl, jaz sem pa še živ, pa smo skaj prežali. No. In te dva nista bom kamer večet, no sta ležava, čakava na smrt, Vencljev pa šef kuhnje, ta, izdavč. In je bil kaj dober, desen zvečer, če je mu kaj, kakšen ostank, sem jaz šel tista piksna, pa hrana in s tem dvema hrana prinesel zvečer, da sem jih malo obuvdu, no. In des ta ležava in tam ni bil več pomoči, ne, da bi rekel, da bo kaj, pa sta se pozdravila. Ja. Potem po 15 mesecih te bo dopolnita enkrat. Se pa spire vrata v logarju, nova kraja, in potem pa vidim, da gre ujetniki, gredo ven pri vratah. Zunaj je bil pa kapeta našega logarja, pa gospa, zunaj logarja ste imel na barak, so tam se stanovalo. Sem pa rekel Vencli, sem pa Vencli na leto, sem rekel, kako da sem jaz doma, ne vem. Sem rekel, Vencli, ljudi, ujetni gredo z logarja ven vidim. Sem rekel, biš pa kapeta na pros, da še nas ven spustil. Slovenci nas štir. Ja, kaj laupil, kapetano. Ar, duš, dovoljno. Preleti nazaj, nam povijo. Ja, kaj. Te dva sta ozdraveva. To sta va, az veselja se prav malo. Še zdaj jih vidim, sramak. Sta živ, vse pokojni, vse trije, samo jaz še, jaz ni še. In se poj pa nas, en vojak nas peljal na postaja, predvsej delčeva ta postaja. Ja, za purja pa vlaka vtegnil z vsem nas vjetnikom. No, pa smo se pa en čas vozili, pa tele Ukrajin, pa to, pa Mažarskem. Pridemo na Mažarsk mi, s tem transportom, se nas pripeljali Rusi, ne, se pripeljali do Mažarske, transport. Tam, en dan sem tam čakal, potem pa pride naš železničar je, pa nas iz Subotice so prišli. In ti železničar se prekli, fantje, ne hodite v Jugoslavijo, tam bi vas vse pobilo. Zdaj pa pomisli, kaj paš naredil. A paš tam ostal, tam te vedne bi sprejel, čereš pa, da mu tebe pobilo. Mi smo se odločili, gremo, ne boš ne se bo vse fantov, nekaj bo tudi Benačanov, tam fantov se bo nizško vojsko, no razni, pa mi širi smo bili tudi. No, pridemo, tudi so pa nas prišli, tudi železničarje, in se nas peljali v Čezmeje pa v Jugoslavijo. No. Nič, nisa, samo Benačana, Benačani, kar je v teh fantov, samo pa doli, pa v druga smer se jih peljali. To so bili pa nečurje, ne, Benačani so rekli, da je te bo, kaj se tam z njim naredil, da se šoval. No, nas je pa potem naprej peljal železničar, pa tam sem imel ena stavba, tam so kuhali župa, pa kaj sem imel, takoj so nam dal za jesti v Subotico. Kruh, župa, takoj, vsa čast. In poj, je pa to moj prijatelj, še en, ja, Boštjan, Meršenkov tleja. Je pa en dan prej prišel v Subotico, kot ujetnik tudi, so se pa tam skup zabivo. Je pa onem pa lahko je všel en dan prej domov, je pa mene čakal, je pa še nisem, da je bil objave. Je bil nas preveč, nisem
Je pa drug dan napisal, objavil zjutraj meni, pa še drugim fantom, da smo pošli domov. 14 dni objava veljava za domov. No, obet ni nič očital, kje si bil, zakaj šel nemško vojsko, nič. Vse čas Titova vlast, moram pa pohvati jih. Pridemo v Ljubljana, Zagreb, Ljubljana, v Ljubljana, tam železničarje, kam greste, sem rekel, vratiče, oh, je rekel, kam ne hodite, gore vse porušeno, Nemca, vse sprengali je ven ti baraba, ha. Je spet ni, na žal nekaj povedal. Pridem na Jesenice, pridemo na Jesenice, tam je bil pa nas eden, ki je v prvi kačle, no, Joža, je nama še dal dravo cigareta, vse jaz nisem kadil, pa sem jo še prižgal, pol sem pa, je pa rekel, da ima vse v redu, vrati še vse stoji. No, pol se pa nas, me, jaz sem pa v Subotici, pa tudi en tržiča, je šel pa tudi tam prejšnji dan. Sem pa rekel, ti mogo sporočiti tržiča takoj, nam da mu vrati še, da prihajava. In ta poba je nekako on sporočil mojim staršem, čiž drug dan že sporočil, da pridemo. Sem me čakal na postaji. Ob polnoči sem prišel cijo reč, punce, fanti, te bo tako veselje. To smo dva dni, smo kar pil se pri nas. Sem tako veselje bil. Se to gotovo ni vas cajt, ker vas ni vas sploh niso, a ste kaj pisali domov, a so vedeli, kje Ne, ste? obenje reči, 2 leta obenje reči in nisem jaz mogel nič pisati, v logre nič, v front nič. Nič nisem mogel. Kje pa v logre. Tam, ki sploh je znal pisati v tiste kraj, ki sem jaz bil. Da je bil tak narod. Zdaj, če bo pridel vse drugačno vas. Mi smo imeli na sredi vasi okrogle, tako okrogl bazen z betona naredili. Tam smo živina napajali zjutraj pa zvečer. Obed ni mu doma vode v štal, takrat je zdaj. Vsa živina smo zjutraj napajali, poj po zimi smo pa, če smo te prv živina napajali, smo pa vzeti skiro, pa da sled pa tlekel, da je živino kupole piva. Zdaj pa vsak rad malo počakal, da ni mu treba let leč. Ja, tudi jaz sem počakal, no, kar odkrit pa vem, tleko se ga pa tudi. Poj so le pa še ene 4 napajalne korita po vasu, po teh ulicah. Tudi so tam napajali živino, ker pri nas v Radečah je vpred ogromno živine. Ovc, koz, vse smo imeli. Zdaj tega ni več. Poj, recimo, po gostilnah, gostilne ste bile dve. V gostilna je hodil malo ljudi, starejši ljudi so hodili na kakšen ohtic, rekla. Flaščica, šnopca, pi starmožni. Smo jo še časih dražili. Ja. No. Ni bil službe, eni fantje so hodili tudi v Italijo, holcerija delate. Pa tudi tukaj pri nas je tale državni so tu sekali za naš fanti, pa privatni ljudje so sekali po zimu, a po let, spomlad, ne. Pomlad so mogli gospodarje pa fanti doma zarati rž, a ne, ječmen, pšenica, krompir nasaditi, pa porušati, gnoj razvoziti, pa je pa 2 meseca čas se pa fanci šli les sekat. 2 meseca, takrat se pa ženske seme čompe plele, brez moških, da se mož zaslužil na denar. Ja. Po jesen pa spet se mol mošk les se posekala, pa se mol pa čompe zarat, pa drevo napravit, pa se mol pa spet iti, pa les skup spravit, za pozine se pozim furali tisti les senmi. Ja. To se mora razdeliti, to je mesnice, da se mogli živeti. Ne tako že, tale mladina. Ja.
jaz premišljujem, koga bo čez 5 let prišel v tele zlate Sloveniji. To bo taka lakata prišla, da je svet še enkoli ponu. Poglejte, tale konc, leva, desna, te bo sama njiva. Sama njiva. Samo tokli bo vmes prazniji, če v te so bile tle čompe, tle rž. Tam smo malo sjekli. Danes je pa vse kosilnica sječe. Vsi tle levo, desno, to so bi sam sanažeti. Mi smo imeli gore na sanažet, en teden smo gore spali. Smo kosili, pole, pozim smo pa s konjem vozili, ali pa z volem, če smo vola, ali pa konjem in pozim šel en dan gor pa sinu. V sedem rjuh smo nabasali, takih, v rjuhah. Sem vozil do 7 dni, 9 dni, tudi. Kak je bo letna, ne? In smo gor spal. Gor smo kuhali. No, mame gor hodijo pa teta, potem so grabili. Potem mame je pol skuhal tudi polenta, za nešeke, ne? Pa kakšen šunk na gor nesel, da smo pol večer pa jedli tudi, za večerjo. Te v Malenka so Trebiža gor, v Italiji, tam je vse nažetel. Pa v Trebižah tudi, morda ona, koliko je v Trebižah. Moj stric je mu gor tako, morda, za 20 os je bil parcela. Arduš. En mesec gor, z tega sem je gor peljal z avtom v Italiji, tam, kje bo naša se nažet, pri takih lebrinci še not. Se kar zgubiš, sem dobro se cesti, gore sama pesnega. Bunkari pa tu so Italijan deval proti vojk se deval, ne. Da se bali Rusov, ne, da v Rus ne prišli v Italiji. Gore sama cesta, pa sam bunkar. Do tanka pojš, se dolo bijes, do tistega je bil vse ratiško. Vse. No, kar se pa tiče gojzda, najlepši gojzd, to pa Italija vzeva takrat. Ni ptivo nam, radiča nam. Te pa država pa je vzeva. Ja. Ha, Marija. Koliko je bo krom, kaj bo čomp? Mi smo pri, koliko vozov smo mi čomp da mo pripeljali. Računi, jesen se bi štje prišič, dva za drug let naprej, dva smo pa takla, štje prišič je te šel čomp blik, vsak nam pa dva ajmerja. Jaz sem v Alpi sem kuhal čompe, potem sem odsijedil voda preč, pa v lesena druga, pa sem tlijekl tiste čompe. Kaj pa ste še drugega imeli na njivah? Pri nas se je malo sjal pšenice. A ovo smo tudi sjali drat konja, smo konja imeli, da je poj konj ovo tudi jedu, ne. Ker jaz smo včasih tudi malo prevoznik, tudi smučari smo vozili po zim, od postaji do Ilirije, pa od postaji, a tle Zratič, pa v Erika v Kranjska Gora. Smučari po zim smo vozili. Malo se spomnim. Zdaj, to, kako je mamo vsjava lan. To bo majhna njiva lana. Tako bi rekel, da 3 takle sovce, če bo. Po je pa lan rastu, lan je pa tokle zrastu visok. Na vrh lana so lebe take krogljice, ne. No, te bo pa seme od lana. Po je, ki bo enkrat lan, da vzdorel, bo mama jo vedela, mi je trot nismo vedela, smo tist mame šlo z nam in smo tist lan takole popipali, mame pa zavezava poj, takli puščiček lanov, kup. Smo vse pa bran, polje pa smo pa djali tist lan v Kozovc, dravn Kozovc je pa vuta. Mi smo tam tist lan zravnali, fajn. Po jesen se pa lan pošušil, se je upa tle, pri koncu vsi, se pa tist lan, ki je bil suh, 30 se poj, pa tist lan, pa zvečer, noti v jama, lan se razsegljena, pa tisti mrež, spodaj pa ogen goril, da je bil lan vroč, da je gor, ne, ogen ni prišel do lana, samo tista, poj se pa tist lan, ki je bil že precej vroč, da se je panj, se pa tiste ženske trice, ne,
Viš, kaj je videl to? Tole trle. Mi smo trost, smo včasih še dražile te ženske. Ja. No, poj se ti slan, poj pa domov, ste naredili, poj mama pa še ti slan, sama tudi ima tako kako vorat je predva, pa čista tanke raztegna. Poj smo pa devol, poj pa moj stric, s tistih nit, pa prd devo, prd za rjuhe, smo tudi na rjuhe spali, na prtenih rjuh, pa rjuhe smo tudi naredili za sinu nasit. Ja. A ste vrata čeh rekli, lana je pa preja pri vas? Preja, preja, testa, preja, preja. S tem pa si tu, no, pole pa tista, ki mama to, ki je stric to, ti slan, ki mu tista, je devo stric, ti slan, te bo cilo reč, ki je ven pojeli, on je mu tako špova, ki je vrgu nazaj pritisnil, pa se sprejel tiste nitke, ne, ki je bil dost dolg, je pa prekinil, pa spet druge začel. Poj tiste, ki tist, smo mol pa mi tle, k Trebiže, v Trebižo voda, pa tiste raztegnet, travn vode, pa vsak večer skangva, špric skangva, pa tiste špricata. Da se je močil. Kaj bo to? Ja. Treba je bo špricat, ne. A to že pa je platna, ki je bil, ne? Platna, plata doma imel, ne. Tudi za hlače. Ja. Prav prej pa sad je, to je plužni devil. Lajf še z tega. Ja. Ja, te je moj strica drkal. Kao, ja, moj strica mu to. Takle se rekli, ja. Te bo celo reč tistih, on je pole, in si je šele postavil statlju v hišo, ki je to vse prašil tudi, viš. Pa obed ni umrl otrok, pa je upet, a trok šest tam v tiste vajt. Pa v tistem prah, gor na peč, zaležan, pa obed ni umrl. Dons pa, ha. A ja, to pa se pa tu spunim, Marija nazaj tokle let, ne. Pa trok smo bili zelo pirčni, na. Če se je punca ženiva, malo bi bogata, na. Pa da je, ker punce se prej, pa možakari, se bil taki, da se bo bal bogata. Ni vzel na revna punca, en kmet ni vzel, bogata je moja, vidim, okej. No, pa se pa v cirkli se je klical, ne, župnik, trikrat je klical, tri nedelje, da se zrači ta punca. Smo vse prišlušali, ne. Poj je bo pa vohcet, tudi, vohcet je bo pa na vas, kar da mal hiš, ali pa tudi v gostilni kakšen. Ampak tak smo, tam se mol plačati, viš. Če bo pa da mal vohcet, je bo pa da mal se zahvalo ovca, pa potica spekla, je bo pa mal ceneš, na. Ja. Poj se pa bale vozil, ne. Dva, ne zvolim s konjem, furman, še jaz sem bali vozil, moje žlahte, ja. Jaz sem kura nesel, moje sestrična, a te, ki se gor vživiva, no saj poj, nič nište bo, ste bo bil taka, brez ljubeznice porečivo, no. Na bagatije bo, no. Poj se pa prišli tri konj, ali pa dva konja, lojtre bo gor, no. In poj se pa, kar je moj nevesta, kašno mara, posteljnina, rjuhe, vse, kar je potrebovala. Poj se pa še, lit, fanti tu dramo so vozili, se pa še kradli poj, se pa še kaj kradli, kar je tam v tej vajt, kaj je bo nevesta. Se sem, še zdaj vidim, so prinesli kakšno drugo stvar, se poj nazaj nesli. Ja, no, pa harmonika. Pa te punci, pa gor kvante, ki bo moždama sa gor peljan, gor sa pole malo pojedli tudi. A trot pa pirčne, smo tu hiša šli, da smo kaj dobili za jest. Ja. Kura, jaz sem pa jaz na prvi voz, kura sem nekaj od kolom naročil. Kaj bo tudi nam pomembno, boh bi jo. Ja. Ja, to je všudno. Prej bo drugače, da naš otrok nismo imeli prej nobene dobrote, viš.
smo bili tu gledali, če je kakšen kaj dal tu takole. To je drugačno. Pri nas je dobra smen, ne? Kaj pa smo odnarja, kaj? Da smo kaj kran shodil, ne? To kram je rekla, ne? Ti štante, ne? Kaj pa nismo odnarja? Vkras pa upal nis. No, no. Tam smo hodili tiste kram, pa gledali tiste stvari, ja. Vojstvo pa anč, tako on čez doma, pojed narja, da na kmetiji ni bil nič. In sem se vključil tle v plenico, v službo. Skakalnice smo kaj, poj rihtar, kapal, 90 metrov da smo skopali, vse s krampom pa z lopatom, 40 metrov ska, vse z lopatom v rihtar. In še pa kaj ni bilo, da ki bo nas še. Plače je obršvoh, ampak kljub tem konc mesnice je upadnar. Da smo še malo bolj preživljali. Od dveh fajren, konc, pa pa na pol devet spet. Jaz sem zjutraj, v štirih ustav po let, do pol šestih sem pa kosil, dve ure pa pol sem kosil prej, pa sem šel pa na šeht. Šihta pa spet, včasih smo mi od pola imeli. Od plenice. In čeč nisem danšel, kar na pola devet v dveh. Pa do mraka. Pa je pa kozov smo seno delali, veš, v štoh. Pole po zim sem pa fural les zgora. Je bil tu zaslužek. Je bil tu težek zaslužek, mokr. Tisti hlode gor vač na hlode, na kurte pa. Sneh metat. Poj, konja smo ukovat, mirem, še bo kaj narobe. Spet pa skoraj smo jed konja kovat, zamudil cel dan, smo brez šihta. Recima, ma pa mi dan prišli, fantje, je pa nas tudi 7 lumpov. Leta 45, januarja 6, mi smo pa tudi precej pil. Ampak mi nismo pil od potrebe. Mi smo pili od veselja. Smo skup prišli, eden to povedal, drug to. In je bil enkrat 12 ura. No pa, da kaj stvarbe, ne, ne. Jaz sem kol nisem plavil, jaz sem zdaj pojde je vrčil. Nič ni v plavih. Jaz sem fural s konjem. Takrat ni bil pa nas nič volil, konja. Jaz večer sem tam prišel, včasih vas premrzljen. Ampak jaz pol za večer sem šel še na štavah, sem bil že zmatran, pa na roke sem za konja narezal. Na mšina, na ta mšina. Ržena svama, pa deteljca, pa najboljši šenu. Sem za konja zmeraj narezal. In pol sem pa dal konja za večer, pa dolga detelja. Da je pa noč tudi malo jedel, konja moraš prej večerna hrana tudi nekaj zjutra. Ker zjutraj je bo ura, še mrah smo mi šli furat, še v mrah smo šli. Smo prišli zakupov lesa, vse dan naredil. Pa kurte, poleg muketna, rajse, viš kaj to rajse, da zaviral. Zaviral pole. Pole, enkrat se spomnim, sem vojnica zvom. Hrka, duš, viš kaj bo to. Ampak jaz sem vzmeraj rezerva šuvojnica. Ena vrč, da še poj kar hitro zamenjal, da nič nisem za stoje naredil. Jaz sem vse to isje naštimal. No ne sam, kovač sem ne, v lesene, to sem sam naredil. Poj pa kovač tista koval, tista kovje za vojnice. Kurte pa lih taka. Ene kurte sem mu naštal zmeraj, sem jih v gorjah kupil. Rezerv, če se kurte, te bili ferti, sem te vzel. Zmeraj rezerva moraš imeti. Komata sem v dva. Kurte, ko se pravi to, ne, štrame so bile te pa končni, te lege, to so bile dve lege. Ene bo nižji, ena višji, ne, dve lege. To so bile štrame, štrame so bile pa ševne. Le, kot poli, to pa končni so bili, o, porkaj,
štrame, štrame pa končne, te sem sam naredil, če sem izlomil, štrame, te bom lenkrat zdeval, pak bukava, takle polenček, ne, tako lepo tesal zgore, da smo tu pasal, pa spuraj, no. Va. To je kva še pri kurtah krbina? Krbina. Piva gora, ne? To pa lege, pa štrame, štir štrame. Kurte se mora biti lepo narejene. Vihamo majster levat. Kurte se mora zivati kole. Ker po zim, če se le kurte naravnost, kol ni mogo zasuhati kurte. Če bil pa ulok, se se pa sukali. Te bo hodir to vsaka. Stara lista vina, bolj brečna kot mi. Oj, oj, oj. Pol je pa žlepe. Če smo se novo zivati, se lepa žlepe. Jo pa pride lega, pa dve štangi, ne, udeporejene, pa dve štram, pa lega. Pa jaz pa dejal dve štang, ali pa tri štange, drobne, gorne tiste, pa z nabal so rjuhe. Spredaj sta bo dva konca ketne, ne, tam zapev za štanga, pa se nabral, pa pa štrk, pa pa se pa pan zavezal. No, no, štanga, štanga spole pa dvezal. Če bo enkrat pot ledena, jaz sem poj zadej raj, sem na štoke sem djal, da se štok zadej ravnal lepa, lepo naredila ravna. Če pa to ni zdevil, smo pa takole globoke glajže, na. Je pa konj težko hodil. Da, da je to samo. Jaz smo pa dožene 5 korakov. Ja, 5 korakov, naša hiša pa njegova hiša, so bili narazni 5 korakov, no. Tam sem jaz bil poj. Sin je star 58 let, že. Otroke ima zelo, preveč pridne, preveč dobre. S kjeri hiše va pa žena? Sosedovi hiše. Sosed sem bil od žene. Ja, kako se je rekel? Pri Štreklja. Štreklja, ja. To bile 2 punc. Ena prvič, ena pa malo starejš, ena pa pol prvič Ivanga mesarja tle iz Kranjske gore. On je v mesarju v Kranjske gore prvič, se se poročil, pest poma. Tak pa božen možakar je bil, v cirki v razhodu. No, pa rekli ste, da imate enega sina, imate še kaj več otrok? Pa tak čerka, tak je bo tle. No. A trok danes, enge prevrč, pravijo, do naših cajtih. Ja, dva skoraj morata biti, pravijo, če ja. Eden zboli, da ima poj še eng, da se poj. Tle je bil en tajnik na občin, je mu 4 otroke, je reven človek. Je rekel, 4 otroke moraš imeti. Ja, eden, če zboli, a če umrija, poj, eden je bovn, eden gre na straniši, poj je sam eden. Da ima saj, da ima kakšna druža poj še. Je pa so vši, lepo je jih vzgodil. Eden sin njegov zna 5 jezikov, tega možakarja. Stare ljudi so bili reveže, ne, niso bili tako zgovorni takrat mi zdaj. Dar govora, to so bili tako uničen, star ljudi odeva, pa pogledajte, ob ene pomoči zdravniške. Ni bo denarja, da bi šel star človek, zdravnik. Prva bolnica, kar je spolnival Ljubljan, kdo pa Ljubljan napeljal bovnika. Doma so umirali moži pa mame. Nič ni bo, preškelega avta ni bo nič. Na vlak je, je pa vozil 3 ure zrateč v Ljubljano. Enega se peljanega fanta, mladega, je mu angina, malo premožna bajteva, malo bil bogata, se ga peljali v Ljubljano z vlakom. No, no, je umrl zaradi škrlatinke mu, ne. Nač ni bo vse. Vse je šlo kar ne vrite. Edino tole, ki je pač eden umrl, recimo danes, smo pa ljudi
preveč sovražni en drugim. Če en človek umre, koliko je v nas otrok pri pogrebu, cela vrsta. Sta, ljudi pri pogrebu, danes je pa nas 10-20 pri pogrebu. Edin, če malo je bogat, tistim pa gre k pogrebu. Ampak jaz pa vsakem, vsa čast, ali sem bolen, ali sem zdrav, oblečem, po ure, jaz tam čakam k pogrebu. Mi so ležali v svoji hišni, zdaj imamo vežico. Saj smo bili proti, ampak zdaj vežice, jaz zdaj upoštijemo, bušte kar doma. Vežice tam bili higijenske, pa to, pa jokanje načučni, dobrite. Tist prah, ga ne vidiš človeka, pa dva dni doma na par nagledal, jokal, pa pogrej, včas je bil pa pol ure pogrej, da on smal naredi pa konc. No ja. Ampak zdaj recimo, tale pogreb, papirnost pogreb, jokana ni več na britev, nič ni. Ljudje nič ne jočejo. Tam človeka ne vidiš več, ali tista piksna, nič ni jokanja več. V času kakšen jokanje je bil. Otroc jokal, po starših. No ja, recimo, če starši umrjejo, to ni hudega, to že moraš te... Vidiš, štar moraš umreti, ampak težko, da a ne starš, otrok umrejo. To. Je pa tako težko pokopovati. Sam človek, le jama imaš skopana, te truhce pa majhna in ti moraš v jama stop, pa moraš pa premisliti, kako boš tista truhca položil. No, to grob. Jaz pri tem fantku se imam truhca mena prvo, ma da nisem prvo zapul. A vedno ni videl, jaz sem tako spretno, da sem hitl za suho truhco, da vedno to nije pazil. Ljubo pa vožil. Pa ne zmerjati, če kaj napačnega naredi, kar še pohvaliti ga moraš, pa pravijo, če kaj narobe naredi. Kaj naredi, ne narobe, sovraštvo, ne vedemo, če kaj na... Ja. Pa troke peljati ven, hrduš. Jaz mi izmerim vozil ven takoli, če sem kakšna ura čas. Od moje strani je danes pesje narod. Te bo prerekvan. Stare ljudi, stare, v 100 letem so ljudi rekli, bo prišlo čas, se bo imenoval pasje rod, da bo prišlo tele v Slovenijo. Danes pogledajmo. A gre kakšen sosek sosedov? Ne. Sam sovraštvo. Če imaš kaj, evo lumpko deva, ali to, ali lumparija deva, tis pa nima nič, mu pa reči nič ne morajo. Samo imetne ne smiješ imeti, živa raba pa živi lump. Poglejte, pri nas je bil nas 4 troc. So prišli k očetu, pa k stare mam, na obisk, cel večer se tam pelil v hiš, pa zgovarjali se. Faj, pekodil, možakarji. Mi otroci smo gor na perci del, ti zdem, pa obedni v, no, brate po izboljem, v škratinka, brate pokojni, se ga urbano peljal. Obedni, vsi smo zdravi, ovoj po izboljem, vsi smo zrasli. To je vsa, pa to je bo taka združavnost, pa še človek je pomagal, recimo. Če treba kaj pomagati, kaj v košnjo, to so prišli fantje, tudi pomagati kositi, kakšen dan. Pa ženske enim drugim pomagali. Krompir, te bo 5 žensk na njih, pa 10 žensk tudi, če je vdost krompir, to so ali skup prišli. Enkrat k nam, drugič njem pomagati šli. Jaz sem veliko ljudem rav, ki sem imel svoje upreke. Sem zapregl, enkrat smo dva konja. Sem zaoral njivom, koliko je druga. Nič sem rekel, nič hvala. Nič nisem računal. Tista ura pa dve urci moral. Zato jaz sem naredil. Kakšna ženska, ki je bo vdova. Ne dve ženske bila vdova, od mene malo stariš. Sta tle noto v planic drva, da bile od ohradne skupnosti. Sta k meni prišli, če Janis, a greš pa nuva zdrava. Sem šel, če ne, zjutraj nisem včasih, sem pa zvečer šel. To bo dve usnu pa nazaj.
Nič računov. Danes pa ne da boš te veke brez narja. Moraš mu denar naprej dati, pa mojo. Da boš v kaj napredu. Porka, dište, tako je bilo v časih. Pa smo fantu, ko prišlo, tle je v nas teli, kaj je v našo Nemško vojsko, smo še pa govorili en drug tu, te pa nič, nič, nič. Pa smo skakali v planet na skakalnici, dalje, tle smo skakali, fanti, pa polne. Pa lepo pa šampali, smučan smo, uredili skakalnica. Koliko ste pa poj najdel v življenju skočil? 46 metrov sem otrok. Takrat je bil živlik. Pol da Janez, taj mu zmeraj prekosil.